Nova Gorica in Gorica imata 3 vezne člene. Najnovejši je Trg Evropa oziroma Piazzale Transalpina, ki je nastal s padcem meje pred železniško postajo. Drugi je bivša pokopališka ulica, ki se danes deli na Via San Gabriele in Erjavčevo cesto. Dejansko je edina povezovalna ulica med mestoma. Tretji pa je tak bolj skrit. Gre namreč za potok Koren. Gre za vodno vez med obema mestoma, a tudi vez, ki je najbolj potlačena in najbolj skrita. Ko so namreč gradili Novo Gorico, so to delali pod sloganom, da bo šlo za mesto, ki ne bi sijalo preko meje. A prebivalci druge Gorice tega sijaja niso opazili, so pa zavonjali smrad, ki je prihajal tam. Potok so namreč v Novi Gorici spremenili kanalizacijo. Ravno tako so po kanalizacijo ga spremenili tudi prebivalci Stare Gorice in ga pri tem še pokrili in zakrili in skrili. Danes skoraj ni več kanalizacija Nove Gorice, se je ta preusmerjala proti čistilni napravi. Prav tako pa je celotna industrija propadla, tako da odplak industrijskih ni več v njem. Zato danes, po mnogih desetletjih, vidimo lahko noter ribe in race. Tega pa ne moremo trditi za drugo stran, za goriški del Korna, ki je še vedno skrit. Pozdravljeni v goriških sprehodih, kjer skupaj odkrivamo zapostavljene in manj znane teme tega prostora. Tokrat se bomo posvetili potoku Koren. Šli bomo iskati njegovo strugo in njegovo zgodovino. Gremo skupaj na pot. Kje torej teče potok Koren? Za lažjo predstavo si najprej oglejmo nekaj zemljevidov. Na zemljevidu Nove Gorice lahko opazimo, da je potok sestavljen iz številnih pritokov in da obstaja tudi kanal Koren in da združeni potok dejansko definira južni del mesta. Prav tako pa teče tudi obližen del industrijske cone, iz česar lahko sklepamo, da se je industrija Nove Gorice razvila na tistem mestu ravno zaradi Koren. Ko pa pogledamo na drugo stran meje, lahko opazimo, da potok za nekaj kilometrov izgine, preden se spet pojavi in se nato kmalu izvije v Sočo. A če pogledamo malce starejše zemljevide, kot je na primer ta, ki smo ga našli v 27. številki revije iz Onco Soča, lahko vidimo, da je Koren jasno definiral severni del mesta in da je z mestom tudi živel. In da so ob njegovem izlivu postavili industrijo. Industrija torej tako na začetku, kot na koncu njegovega potoka. Vpetost potoka v mesto lahko opazujemo tudi na še starejših zemljevidih. To pa še posebej lahko vidimo na tej sliki. Vodotok na levi strani namreč ni Soča, temveč Koren. Da bi izvedel več o tem potoku, sem se srečal z dolgoletnim urbanistom Nove Gorice, Tomažom Vugo, ki se ukvarjal tudi z regulacijo Korna. Torej, nahajamo se na točki, kjer se združuje kanal in potok Koren. Oziroma, kje je sploh dejansko pravi izvir tega potoka? Ja, Koren je pravzaprav mali fenomen, ne? Čeprav je majhen potok, ki je v vseh svoji zgodovini, tudi danes ima izredno pomembno vlogo. Ne? Tako, recimo, če vzamemo osnovne podatke o njemu, to je potok, ki je dolg približno 6 km. Od tega sta 2/3 na naši strani, 1/3 pa v Gorici, ki se zliva v Sočo. Izvira pa glavni potok Koren na Bonetovščo, nekako pod tisto belo hišo tam gor na vrhu. Ima pa več potokov, tako da je težko reči, kjer je glavni. Recimo naslednji je Brestnikov zelo velik. Zadnji pomembnejši potok so pa Lesinje, ne, ki pa tečejo po vznožju Panovca.
in so v bistvu nekako predstavljali tisti potok, ki je bil kasneje reguliran in je sedaj preoblikovan v tako imenovani kanal Koren. Torej tisti, ki je pobiral vso umazanijo od industrijske cone. Tako. Kanal Koren je bil reguliran ob izgradni Mebla, zato da so malo zmanjšali pritisk vode, to je bilo v bistvu močvirje. Ne? Kajti, še to moram povedati, da celotno to območje, kjer mi stojimo, ima ime na Paludah. Ne? In to je zelo staro ime, zasledili smo ga v urbarih recimo iz 16. stoletja, ne? Kjer je pisalo, da morajo sovkanski kmetje, ki so nekako, to je spadal pod Sovkan takrat, vzdrževati kanale in potoke na Paludah, zato da so paludi bili kolikor toliko uporabni za travnike predvsem. Ne? Tako da v bistvu ta borba z vodo in z močvirjem je stoletja dolga. Poglejmo torej, kako teče struga Korna. Najprej sledimo potoku, ki izvira pri Ponetovščo. Sledimo naprej od vodovodne poti. In teče mimo Mipa in po obroku Panovca poleg industrijske cone.
Čeprav je tako kratek potok, ki zdaj ga skoraj ne teče, je pa v bistvu vedno bil problem poplav, ker je dejansko vodovodnik. Ja, ravno to je njegova značilnost, izredno veliko nihanja količin. Danes je skoraj prazen, pred tremi dnevi je bil poln, ne, zgleda, včasih prije pa, ko je so nalivi v tem prispevnem območju, je pa tem lahko postane tudi nevaren. Tako da v bistvu tudi zaradi tega, kakorkoli je kratek potok, je to trenutno ali pa še zmeraj mednarodna reka, tako se obravnava v odnosih, v vodno-gospodarskih odnosih med Italijo in Slovenijo. In seveda skušamo, oziroma skozi celotno zgodovino po izgradnji Nove Gorice, skušamo odpraviti tiste napake, ki smo jih napravili za izgradnjo. Namreč z ureditvijo Korna v odtočni kanal praktično, smo blazno povečali količino in hitrost odtoka vode. Odpravili smo močvirja, ki so prej delovala kot zadrževalniki. Z izgradnjo mesta se tudi količina vode, ki pade na tla, dosti večji odteče, ker nima prostora, da bi poniknila. No in zaradi tega je bilo treba zgraditi po dveh poplavah, ki so bile v 80-ih letih, 83 in 87, je bilo treba zgraditi ta zadrževalnik, ki je za nami, zato da nekako odpravimo napako, ki smo jo napravili, ko smo naravi nekaj oduzeli. Pred nami, oziroma za nami, se vidi jez z zapornico. Zapornica je sedaj avtomatska, se prilagaja količini vode in je od nekje trojdaljinsko vodena. Ne. Ravno pred nekaj tedni je bila na novo preurejena, obnovljena. Tako da v bistvu s to zapornico potem se spušča po kornu navzdol samo toliko vode, koliko koren in tisti del, ki je pokrit v Italiji, prenese. Ker dejansko to je celoten nasip, govorimo, ja. Zapornici še na vrhu sistemu. Torej v bistvu voda je tu določena kot maksimalna kota vode, je določena na 99 metrov 60 nad morjem, kar pomeni, da bi v tem količini bilo tu lahko milijon kubikov vode zadržane, ne, kar je ogromno, še nikoli mislim, da doslej ni bilo. Recimo na mesto, kjer stojimo, bi bilo približno v tem primeru približno meter vode. Ne. Zanimivo je seveda, da to območje do tekote moramo že po urbanističnih dokumentih, pa tudi po vseh vodno-gospodarskih dokumentih varovati. Nič se ne sme na tem območju dogajati. In recimo, ko smo kulandijo postavljali v prostor, smo se morali umakniti, tako da je kulandija zdaj spodnji del na koti 140 cm nad tole teoretično maksimalno vodo. Torej vse to od spodje pa prečuje? To je vse, tudi to se vzdržuje. Voda običajno pride, zalije tale del zeleni, tudi tile vrtovi, ki so bili že večkrat zaliti, ampak da bi pa prav gor do kulandije voda prišla, zaenkrat še ni prišla, tako da te rezerve imamo še na razpolago. Še to zanimivo strelišče, recimo, tu malo pred nami, je tudi v tem poplavnem območju in zaradi tega nima dovoljenja za nekakšno širitev, obnavljanje in tako dalje. Torej smo na točki, kjer je Koren nekako najbližje Nove Gorici, zraven osnovna šola, dom upokojencev, dijaški dom in tudi dejansko zaključek magistrale.
se konča na tem mostu, bi lahko rekli. To je v bistvu ta del, ne, ki teče tik ob Novi Gorici sedanji, oziroma je v Novi Gorici, je tudi zgodovinsko, če gledamo, izredno zanimiv, kaj se z njim dogajalo. Ne. Jaz sem zbral nekaj podatkov, recimo iz začetka 19. stoletja, ne, karte, ki so katastrske karte, odkar so dostopne. Ne, in recimo v 1822. se vidi na tem delu, je bil koren blazno meandriran. Ne. Isto se je ohranilo tudi kasneje, v 1852. je praktično bil še enak. Zanimivo je, če se vrnem na to karto, da je takrat v prvi polovici 19. stoletja bil koren meja med katastrsko občino Sovkan, ki je segel do tu dol, in Gorico. V bistvu, torej, zdaj, to je goriški del? Ja, torej Gorica, ta katastrska občina, kjer mi zdaj ten trenutku stojimo, se imenovala Pristav. Pristav je bila pa sestavni del občine Gorica. Leta 1850, ko so v Avstro-Ogrski oblikovali moderne občine, so potem pa te meje zamenjali. Sovkanu so vzeli ogromno zemlja, tako da je ta katastrska občina Pristav prišla do začetka sedanje magistrale. Vse to je spadalo pod Gorico. Sovkanu so pododali Kromberg in Loke, pomeni, so nekako preuredili to površino. To je kakšna logika za to? Logika po moje je bila predvsem, da mestu Gorica dajo večjo zemljo. Če ne bi bil praktično omejen od tu proti Gorici z zelo ozkim ozemljem do Soče. V stoletjih, nekako v drugi polovici 19. stoletja in v prvem polovici 20. stoletja, torej pred priključitvijo tega območja Jugoslavije in pred začetkom gradnje Nove Gorice, se je seveda koren že bistveno izravnal. Od meandrov, ki so prej tekli levo-desno, je dobil koren že kar izravnano strugo. Ne? In to strugo, tu se začenja pa zgodba Nove Gorice, so leta 47 uredili v kanal, ob katerem danes stojimo. Zakaj so to napravili? Odločitev, da se zgradi Nova Gorica na tem območju, torej na Sokanskem polju in na Blančah, kot se imenovalo to območje, je padla tudi zaradi tega, ker so rekli, aha, koren in tisto območje je močvirnato, poplavno, zemljišče je manj vredno, ne gremo v Šempeter in Vrtojbe, ker so najboljša kmetijska zemljišča, ampak bomo to izkoristili. Tako da to je bil tudi eden od razlogov. Seveda, ko so se pa odločili, da bo Nova Gorica stala na tem območju, je bilo ravno to močvirje glavni problem, ker ti jasno na močvirje ne moreš graditi. In prvi korak, ki smo ga začeli že konec leta 47, pomeni dva meseca potem, ko je to območje pripadlo Jugoslaviji, seveda že potem, ko je bila odločitev o izgradnji novega mesta na tej lokaciji popolnoma jasna, so začeli urejati tale koren in so ga spremenili iz nekega potoka, meandrastega, še zmeri precej, so ga spremenili v raven kanal, ki je v nekem točno določenem profilu z urejenim dnom odvajal vso to vodo direktno v Italijo, torej do točke križanja z takratno ulico Svetega Gabriela oziroma Arjavčevo ulico. Torej dejansko koren je prva zadeva, ko so uredili, ko so gradili Novo Gorico. Ja, to je bil tako vezan z mestom. Dve stvari sta bili kot prvi infrastrukturni gradni v tem delu že 47. leta. Koren, zato da lahko sploh Novo Gorico začnemo delati. Druga izredno pomemben objekt, ki so ga začeli delati, je bila pa cesta čez Kostanjevco. Namreč, ko je bila postavljena meja, enostavno ni bilo več povezav med dolinami, med tem delom, Sovkanom, recimo Blančami, Rožno dolino in Šempetrom. In prva stvar, ki je bilo treba napraviti, to izredno zahtevno, v blatu zgrajeno, na Ilovci, zgrajeno pot, ki je bila dolgo let praktično bolj neka mlakuža, bolj neko močvirnato oziroma blatna pot kot cesta, počasi se je utrdila in danes je taka kot je. Ja, često je. Še vedno ima probleme. Še zmeraj malo leze seveda in zmeraj taka bolj zasilna kot zares prava cesta. Ampak glede tukaj, glede korna, torej
nekako so uredili, da je to južni del mesta, nekako zaključi mesto. Ja, v bistvu nekako je bil tudi v urbanističnem načrtu profesor Ravnikar je v prvem, je v bistvu Koron bil nekako meja, tudi takrat se ni niti računalo, da je bilo da je potrebovali večjo zemlje. Problem je bil Koron samo, ker ga je bilo treba večkrat prečkati s cestami. In tu seveda so se lomila kopja in če dve besedi o tem rečem, ne, prav v prvih zasnovah je bila pravzaprav magistrala tista, ki je bila tudi glavna prometnica sever-jug, torej Soške doline proti Šempetru in naprej proti Krasu. In v bistvu v tem primeru bi tu čez Koron bil en velik most. Jasno se je pa kmalo izkazalo, da ves promet medkrajevni voziti skozi center mesta bi pomenilo že takrat, čeprav ni bilo toliko prometa, devalvacijo ali pa razvrednotenje mestnega centra, zato je v končnem urbanističnem črtu profesor Ravnikarja bila predvidena voznica. Ta voznica je sicer danes malo drugače zgrajena, bolj pomaknjena v hrib, ampak približno z isto funkcijo in tunel skozi Panovc, ki je ga danes uporabljamo, je bil že takrat načrtovan, zgrajen je bil leta 1951, je bil končan. Tako da v bistvu tudi, ko so Koron regulirali, so že računali tudi na to, da bo enkrat šla nekje cesta in v tistem delu okrog obvoznice, Vojkove ceste danes, se je potem Koron, tudi trasa Korna prilagajala cesti in se je toliko pomaknila, da imamo danes ta dva loka, ki nekako, oziroma en lok, ki združuje Koren in tole cesto proti Panovcu, ne, Streliško cesto. Ne. Hkrati pa se potem Koren vključi v mesto na najbolj tako zavržen način, da rečem, vsa ja, kanalizacija, ne pa ja. Dejansko. To je ta problem sploh odnosa mesta ali pa meščanov do vode. Koren je ima zanimivo zgodbo tudi z tega vidika. Ne. V bistvu cel čas rasti Nove Gorice, ne, se začuda, stalno borimo proti vodi, namesto da bi vodo uporabljali kot element, ki bogati mesto, ki daje mestu dušo, kot pravimo, saj jaz tako pravim. V resnici ne, posod smo vodo spravljali ali v take kanale, kot je Koron, ali pa celo v kanalizacijo podzemlja. Tako se to se dogajalo tudi tu in v bistvu vse potoke, ki so tekli preko območja, kjer stoji Nova Gorica, smo skanalizirali. Te vode na površju spet sploh ni več. Ne. Koren sam je seveda bil nekje za hrbtom, tista stvar na robu, tista umazana stvar. Ne. Torej okrog njega so se razvila ta območja vrtičkov, ne, takrat iz posilji razmer, tudi ekonomskih. Koren vodo, tako kot je bila tudi umazana, so uporabljali za zalivanje, recimo, ne, čeprav je bilo prepovedano, ker je bila zasvinjala. Ampak kljub temu, recimo še danes vidimo tle vrtičke, ne, zelo lepo urejene, ki nekako bogatijo pravzaprav ta breg tega kanala. Pravzaprav. Kaj ti pa vidimo, da tam ne oteka? Ja, no, v bistvu potem pa samo izgradnjo Nove Gorice, seveda se je začela graditi tudi kanalizacija. Ti kanali so v začetku tekli samo v smeri sever-jug, torej proti dol, in so se zlivali kot tale, ki ga imamo tu, direktno v Koren. Potem v začetku 60-ih let se je začelo pa graditi, takrat smo prišli do tega, da smo imeli že nek okvirni načrt izgradnje kanalizacije v Novi Gorici. Konec 60-ih let smo že se dogovorili, je že bila določena lokacija čistilne naprave v Vrtojbi, ki je bila zgrajena 40 let kasneje, recimo, oziroma skoraj 50 let kasneje. No, ampak v bistvu, če bo čistilna naprava tam dol, so rekli takrat, naši predhodniki, bo treba vso kanalizacijo zbrati in jo speljati dol. In smo začeli graditi tako imenovani kanal S, ki je tekel na desnem bregu Korna in smo ga podaljševali počasi do Mipa, ki je bil glavni onesnaževalec. Včasih je Koren tekel rdeč od krvi, ki je prihajala iz Mipa. No, ampak potem smo te kanale nekako presekali, napravili tu samo prelivna polja, pomeni, ko je prišlo po kanalizaciji preveč vode v dežju, je tista deževnica se prelila v Koren, ampak kanalizacija, fekalna kanalizacija, je šla pa po kanalu naprej do konca praktično do Erjavčeve. Zdaj, seveda, takrat, če nadaljujem to zgodbo, je seveda smo računali, da bomo kanalizacijo oziroma te fekalne vode prečrpali, preko
Kostanjevce ali pa skozi Kostanjevco v Rožno dolino in potem naprej v Šempeter in to smo tudi napravili. Mi smo v 70-ih letih zgradili kanal skozi eno od cevi železniških predorov, ki se uporablja zdaj za peš promet. Tam noter je ena cev, tlačna cev, kot se imenuje, že dolgo, dolgo desetletij. In od tam se nadaljuje proti Vrtojbi, tudi že sa 80-ta leta se ta stvar gradila. Torej vse se je gradilo s ciljem, da bo enkrat čistilna naprava tam na koncu. V 90-ih celo, to bomo potem videli, so zgradili celo prečrpavališče že, torej zadrževalni bazen in črpališče, ki naj bi to fekalno vodo prečrpalo skozi cel v tunelu proti čistilni napravi. Ampak ta stvar ni nikoli zaživela. V tem je bil problem. V bistvu vso vodo, ki smo, fekalno vodo, ki smo zbrali s tem kanalom, smo morali na koncu, pritik pred izhodom v Italijo, spet preliti direktno v koren. Torej, vso fekalno kanalizacijo nepredelano smo tam sosedom poslali direktno tako. Ampak zdaj je zadeva končana in tudi zdaj so ribe v kornu že. Ja, no, sej, v bistvu zanimivo, ne, kot sem rekel, od 68-ega, ko je bil izdelan prvi idejni načrt, do leta 2015, ko je bila čistilna naprava v Vrtojbi zagnana in konec lanskega leta, ko je končno bilo zagnano tudi prečrpavališče in je koren čist tudi proti Italiji. Torej, v teh skoraj 50-ih letih se je seveda koren postopoma spreminjal. Ne? V bistvu treba je bilo zgraditi še kup majhnih stvari. To je bilo en kup hiš, ki so imeli, kljub temu, da je bila kanalizacija, direktni pretok v koren in vse to je bilo treba očistiti. Tako da res danes, kot vidimo, so v reki, oziroma v kornu ribe, ne, ki jih včasih apsolutno ni bilo, niti žab ni bilo, ne, ker je bilo toliko smrtljivo. Točki, kjer koren ponikne, kjer se koren skrije pod zemljo, dokler ne v Italiji po veliko časa pride ven, smo potem na točki, kjer je kanalizacija se celotnega mesta izlivala v potok, zdaj pa stoji tukaj ena sodobna naprava. Ja, to je v bistvu, kot sem prej govoril, ne, črpališče na tem mestu je bilo zgrajeno že v 90-ih letih. Samo ga ni bilo mogoče dati v funkcijo, ker nismo imeli čistilne naprave. Čeprav je bil tudi na kanal skozi tunel je bil zgrajen, ampak manjkala je ta povezava in seveda čistilna naprava na koncu. Uh-huh. No, zdaj po letu 2010, ko se je začelo resno pripravljati in na koncu lansko leto smo to ta projekt pripeljali tudi do konca, čistilna naprava funkcionira, je tudi ta objekt moral biti posodobljen, povečan, rezervari, spodnji, zbiralniki, fekalne voda so bile bistveno povečani, črpalke obnovljene in od konca lanskega leta ta stvar v celoti obratuje. Torej, kaj se dejansko dogaja tukaj pod zemljo? Tu se v bistvu vsa kanalizacija iz kanalizacijskih omrežja Nove Gorice se zbira v tem bazenu pod zemljem. Od tu se potem prečrpava v tunel, v tunelu je tlačna cev, ki se potem preliva spet gravitacijsko proti čistilni napravi Vrtojbi. Tako da v bistvu ta prostor tu ima samo funkcijo zbiranja vse kanalizacije oziroma vseh kanalizacijskih voda na območju mesta in od tu se potem prečrpava naprej. Ker je seveda, tu so zelo velike cevi, ampak ker je ta cev, ki gre skozi tunel tlačna, seveda je lahko bistveno manjša, ker so večje hitrosti. Ampak kljub temu tukaj pa malo smrdi. To je to, kar sem tudi jaz pa vsi opažamo. To pa zaradi tega, da
kljub vsem tem projektom, Nova Gorica v celoti pa le ni priključena na kanalizacijo. Ta del levo od Korna, mislim to območje pod kapelo, še nima kanalizacije in to je tisto, kar čaka Novo Gorico, da dokončno reši in da dokončno rešimo, rečemo sosedom Goričanom, mi smo čisti do konca. Vstopu meje se poslovim od gospoda Vuge in se podam naprej na pot z gospodom Darjem Stasijem, urednikom revije iz Zonco Soča, v kateri je napisal tudi nemara prvi članek o odkrivanju Korna. Se mora vati in Italija e il Corno è chiuso. Il Corno è chiuso. Il Corno è chiuso è l'ultima parte del Corno che a Gorizia è stata chiusa. Qui, dietro di me, negli anni recenti, circa 5-10 anni fa, era ancora aperto e si sentiva una puzza molto forte. Poi più tardi, cioè prima, negli anni 60 è stata chiusa questa parte. Tutta del questa corno, fino, sì, al... fino al, all'entrata di via San Gabriele, alla piazza. E perché l'hanno chiuso? Hanno chiuso per la sempre puzza. per la puzza perché ovviamente c'erano le fognature di Nova Gorica e anche quelle di Gorica che sono ancora, infatti qua sono scarichi a destra e a sinistra ancora oggi, no? Da tutte queste case qua. Tutte queste case e poi anche il resto della città, ecco, questo è una cosa che dovrà essere risolta, affrontata in qualche modo. Naturalmente le acque del Corno hanno sempre rappresentato un problema anche per l'inquinamento dell'Isonzo. E comunque adesso il problema è quello di rendere il Corno pulito nel suo percorso a Gorizia. No? Perché anche a Gorizia ci sono le fognature che confluiscono in questo torrente e dopo nell'Isonzo, eccetera, eccetera. Si farà forse qualcosa, però abbiamo aspettato 40 e più anni, 50 per, anni il corno, sì. 50 per il corno e adesso sarà l'aspetto per il depuratore, ecco, il depuratore, sì, ecco, sì, devo sì. dire. E adesso naturalmente sarà bisogno di fare qualcosa qua, però nessuno ne parla adesso. Era Piazza Corno, ma era anche piazza una Corno, sì, Piazza Corno. Era una piazza importante. Una piazza importante, era una piazza storica di Gorizia. In mezzo c'era la fontana del Pacassi, che oggi si trova nel giardino del Palazzo Athems, ed è stata tolta la fontana quando è stata aperta la via Silvio Pellico per consentire al tram che doveva partire dalla stazione, dalla nuova stazione transalpina e arrivare al centro città e all'altra vecchia stazione. Via Balilla. Sì, via Corno? Sì, via del Corno, sì.
Era l'unica strada per Saucano. L'unica strada, sì. Era chiusa praticamente la piazza del Corno, e c'era l'unica strada stretta che portava verso il nord della città. Il Corno scorre qua sotto la strada proprio, no? Quella parte centrale si chiama adesso Largo Pacassi, uh-huh, il nome dell'architetto che costruì il Palazzo Athens, uh-huh, e quella parte era stata coperta. Lì c'era un ponte, e come tutti i ponti a Gorizia, ancora oggi, c'era la statua di San Giovanni Nepomuceno, la cui testa si trova dentro ancora nel giardino del Palazzo Athens. E quindi questa strada è stata costruita proprio sopra il percorso del Corno. Questo dal 45 al 47, quando c'era il governo militare alleato, no? Gli americani praticamente hanno coperto questo, vedete lì c'è la spalletta ancora oggi, che è la riva del Corno, è scritto riva del Corno. Praticamente le alluvioni arrivavano fino alla spalletta qua, quindi a questa altezza qua, quando il Corno strariparo. Il Corno era molto basso, la strada è molto alta. È molto alta, sì. E comunque inondava tutta questa zona. Corno qua anche passa indietro del ghetto ebraico. Allora, qua dietro c'è la sinagoga di Gorizia, e quando facevano la festa del Taslik, c'era il rito del lancio dei sassi nel Corno, no? Che voleva dire che lanciavano via, si liberavano dei peccati, dei loro peccati, e i peccati venivano portati dalla corrente nel mare. Ecco, questo era uno dei riti ebraici che si svolgevano qui sul Corno. Poi il Corno, la via Brass prosegue sempre col Corno sotto, qua, e va fino alla Valletta. Thank you.
quanto è lunga questa vetta? Questa parte qua scoperta, diciamo, sì, sono uno o due chilometri. Qua siamo in Vicolo del Guado. Questo era un guado e si attraversava con l'acqua bassa, i carri potevano attraversare, le persone anche volendo, no? E c'era una strada che portava a Stracis, rione di Stracis a Gorizia, e poi di solito si portava la legna da questa parte fino al centro di Gorizia, difatti perché qua Holzplatz è piazza della legna in tedesco, era. E così, e qua arriviamo, c'è sopra il vicolo del Guado, e arriviamo proprio alla fine di via Leopardi e all'inizio di via Casale, in centro città praticamente. Questo era il più vecchio Guado, un ponticino? Sì, sì, più vecchio, sì. A Gorizia non si conosce questa parte, anche perché è vietato l'accesso. Ogni volta che sono venuto qua, c'era il padrone di questi campi qua che viene a controllare che non si passi perché è sua proprietà. Questo è tutto privato? Così dicono, anche se è un po' difficile da pensare perché poco. Questo non è interesse pubblico proprio? Non è interesse per nessuno, sì. Per questo. Pridemo do zdaj nekdanje industrijske cone. Korna sicer ni več na površini, a spodaj vseeno teče. Zdaj nas čaka le še, da najdemo njegov izliv v Soči. V današnjem času postajajo reke znova v središču planiranja mestnega prostora. Tako v mnogih evropskih metropolah so že postala središče poletnega dogajanja in druženja. S tem so postale dobrina za uživanje in ne več priročno mesto za odmetavanje odpadkov. Si predstavljate, da bi kaj takega postal tudi Koren? Da bi lahko posedali ob njem?
Na vse zadnje je tudi veliki plan študentskega kampusa postavljen ravno tu. Pot do takšnih sprememb je seveda dolga in draga, ali konec koncev ni ravno zavedanje možnosti tega, tisti prvih korak k večjim infrastrukturnim spremembam. To so bili goriški sprehodi. Do naslednjič jih imejte čim več tudi sami.